Jaz pa, veš kaj, tako močno piha. 42 let nazaj sem v tej jami rešil. Nekaj časa. Koliko časa? 10 dni. 10 dni? 10 dni pa izmenično na plažo, katero gre, ova zdele. Rdeča plaža. Sami bok. Dolč bok. Evo. Kole? Ampak, pa super. Kole? Eto. Še malo pokažemo. Nekdo tukaj stanuje? Veliko sreče vsem skupaj? Super. No, evo.